Nižje razrednico s kombiniranimi oddelki do vključno 5. razreda bo v novem šolskem letu obiskovalo 23 učencev. Lani je v stavbi zaživel tudi vrtec in letošnji vpis je bil že večji od razpoložljivih mest. Šola, ki je bila pred leti že na seznamu za zaprtjem, na veselje krajanov živi in postaja za potrebe otrok premajhna. Ker smo oddali prostore vrtcev, imamo vrtcu, imamo športno vzgojo v gasilskem domu, kar pomeni, da se moramo seliti gor. Sanitarje imamo, smo morali dati vrteškim otrokom, to naše od učiteljic. Ne. Dozidava šole bo prišla na vrsto po zaključenih energetskih obnovah šol Boštan, Krmel, Loka in pogradnji nove šole v Tržišču, napoveduje župan. Nekaj manjših dograditev pri osnovnih šolah je potrebnih, to je Studenec, nekaj manjših dograditev v Boštanju, predvsem pa v Šentjanžu. Na Studencu zaključujejo še projekt 400 metrov pločnika z novo komunalno infrastrukturo. Če skupaj seštejemo, je obsegal preko 200 tisoč evrov celoten projekt, gre pa za obnovo delno komunalnih vodov, fekalne in meteorne kanalizacije, del vodovoda, izgradnje pločnikov in nekaterih priključkov na lokalno cesto z javnih poti. S tem je poskrbljeno za prometno varnost vseh udeležencev v prometu, še posebej šolarjev, pravi župan.